Prejšnji teden sem dobil eno pismo od Benjamina Vihovalca, ko ne vem kdo so, in pisal za dragi Bavde. Prvič sva te videla, je video meže, ki nama je obema postal njegov na ljuši. Takoj si nama prirasel k srcu in za tako dobro voljo sva takoj morala povedati tudi najbližjim. Peter je čez poletje prvič in uspešno zgojil najbolj pekočo faro na svetu, Karolina Reper. Ena še do 2,2 milijona skovilov. Škorpion pa je pekoč 1,2 milijona skovilov. In najlepšega predstavnega svojega rodu ti pošilja v dar. Naj zasije v tvoji edinstveni pekoči omaki. Vendar pozor, saj nekdo mora biti ostati trezen, da lahko zapelje do najbližje urgence. Tvoja YT obožavalca, Peter, glavno, to je ta Karolina Reper, najbolj pekoč favro na sveti, ki bom prav poskusiti, kako močno peče. In želim, da se v bistvu neznani obožavalci, da bi navezali stik z menoj, da bi sodelovali, kar smo na štiri oči rekli. Zdaj bomo prav, kakšen je ta feron. Ba je, da je groza od groze. Pogledajte ga, kako je lep je. Voj ima želo lep. Zelo peče. To je noro. Ali bavotka nisem ustavil. To je res zelo pekoč faferon. To je noro. To doši. Lep Božji. Povejte, koliko sem bavoti proval. Upam, da sem spodnal živom. To je kar duši. Pa se še vidimo. Pa se dovolj. To je pa nekaj neverjetnega. Ozi, ti si moj ljubček. Moj Ozi. Ni več zdržati.